Odprla bo program gospa Jožica Puhar, ki je nam zelo dragocena oseba. Gospa Jožica, vi ste bili ministrica za delo v prvi in drugi vladi Republike Slovenije, tam v daljnih 90-ih letih, takrat, ko je bil Andragoški center ustanovljen in vi ste veliko pripomogli k temu, da smo zasijali na tem nebu izobraževanja odraslih. Hvala lepa in mi letos in naslednje leto v januarju dejansko praznujemo 30. obletnico. Verjamem, da se bomo videli še na kakšnem prazničnem dogodku. Sicer ste bili veleposlanica v Makedoniji, v Grčiji, trenutno ste pa podpredsednica Zveze društev upokojencev, skrbite pa tudi za mednarodne zadeve in sem sodi tudi vaš prispevek, nedavna konferenca v okviru predsedovanja, ampak več pa izvolite vi. Ja, hvala lepa najprej za povabilo, tudi za lepo predstavitev. Predlagam, da se kar lotimo naše teme, ker vse veste, čas je dragocen. Naša konferenca je bila prilično odmevna, ampak meni ni jasno, če vsi tisti, ki so jo spremljali in tudi drugi, ki jo niso, vejo, kakšno širino udeležbe je imela in kakšne zaključke bomo sporočili Evropi in tudi našemu okolju. Najprej pa seveda vsi prisrčno pozdravljeni. To, kar bom povedala, izhaja iz vsebine predstavitev in iz ugotovitev oziroma pobud, ki so jih dali nastopajoči na naši konferenci. Na to, kar smo pa sami dodali, bom pa posebej opozorila. Nekatere stvari smo predlagali tudi strani naše zveze. Mogoče najprej nekaj o udeležencih konference. Med govorci, ki jih je povabilo Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti kot nosilec dogodka, so bili priznani mednarodni strokovnjaki, ki se ukvarjajo z izzivi staranja, predstavnika sedanje trojke predsedstva Svetu Evropske unije, to sta Nemčija in Portugalska, predstavniki mednarodnih organizacij, ki se ukvarjajo s človekovimi pravicami, predvsem Združeni narodi, Svetovna zdravstvena organizacija in Agencija za temeljne pravice, predstavnica Evropske mreže starejših žensk in naša mladinska delegatka v Združenih narodih. Konferenco so nagovorili minister Janez Cigler Kralj, podpredsednica Evropske komisije Dubravka Šuica, evropska komisarka Helena Dalli, podpredsednica H in hkrati predsednica največje nemške nevladne organizacije Heidrun Mallenkopf, predsednika obeh organizacij, ki sta sodelovali kot soorganizatorki dogodka, Hebe Johansson za H Platform Europe in Janez Sušnik za ZDUS. S strani Slovenije sta bila panelista dr. Jože Ramovš in Lucija Karneluti. Sama sem imela možnost spregovoriti v zadnjem sklopu, zaključno besedo pa je imel Cveto Uršič, državni sekretar na Ministrstvu za delo in vse, kar še k temu spada. Posnetek predstavnice francoskega ministrstva, to se pravi zastopnice naslednje trojke predsedujočih, pa je prišel šele po konferenci, nismo ga mogli tam videti, bo pa vključen v objave. Lotili smo se starizma. Starizem pomeni stereotipe, predsodke in diskriminacijo, usmerjene proti drugim ali proti sebi na osnovi starosti. To je definicija Svetovne zdravstvene organizacije. Angleško poimenovanje je ageism, kar uporabljajo tudi nekateri naši avtorji, verjetno v izogib dilemam o tem, kaj je pravilno v slovenščini. V več predstavitvah naše konference so bile v različnih niansah navedene definicije in opisi značilnosti starizma. Le nekaj od njih. Starizem je stereotipna konstrukcija o starejših ljudeh, staranju in starosti. Je posledica osnovnega napačnega vedenja družbe o vrednosti in položaju njegovih članov v različnih situacijah. Spodkopava temeljne človekove pravice
in posledično spodkopava socialno kohezijo kot predpogoj humane demokratične družbe. Vzorci starizma skupaj z rasizmom, seksizmom in podobnimi pojavi spadajo v kategorijo negativnih in agresivnih stališč, usmerjenih proti določenim skupinam ljudi, namerno ocenjenih kot manjvredne, ki zaradi teh razlogov postanejo nedolžne žrtve izključevanja in so resno diskriminirani. Ko predsodki, ki temeljijo na starosti, vodijo v diskriminatorno dejanje, dobimo starizem. Ta ovira zdrav proces staranja in poslabša kakovost življenja. Lahko prizadene ljudi vseh starosti, vendar sta mu dve starostni skupini, mladi in starejši, najbolj izpostavljeni. Oboje dojemamo nekako kot nepopolno v primerjavi s skupinami srednjih let, ki naj bi bile popolne. Boj proti starizmu je pomemben za zdravje in dobro počutje državljanov ter za trajnost naših gospodarskih sistemov. Predstavniki mednarodnih organizacij so prav tako izhajali iz ugotovitev, da starizem spodkopava človekove pravice, ter omenjali že sprejete dokumente, objavljena stališča in zaveze. Zavedajo se pravnih praznin v predpisih za zaščito človekovih pravic, kar zadeva starejše. Pravijo, da manifestacija starizma v politiki in pri politikih obstaja eksplicitno in pogosto implicitno, kar odraža tako negativne kot pozitivne pristranskosti do starosti in staranja. Pojav COVID epidemije je te pojave še zaostril, pa tudi razgalil. Starizem je vprašanje, ki sega po različnih sektorjih in zahteva predanost in ukrepanje širokega kroga akterjev. Omenili so strategije, ki so se izkazale za učinkovite in lahko pomagajo preprečiti škodo zaradi starizma, zmanjšati krivice in spodbujati medgeneracijsko solidarnost. To je politika in zakoni, izobraževalne dejavnosti in medgeneracijske intervencije. Na mednarodnem nivoju imamo nekaj aktualnih inštrumentov. Zelena knjiga Evropske komisije, za katero pričakujemo, da bo prerasla v zavezujočo belo knjigo. Odprta delovna skupina za staranje pri Združenih narodih, ki si prizadeva oblikovati konvencijo za zaščito človekovih pravic starejših. Države Evropske unije bi morale bolj smelo povzeti pobudo za odpravljanje praznin v zakonodajah, ki urejajo zaščito človekovih pravic, in se odločneje zavzeti za pridobitev mednarodnega pravnega inštrumenta, torej konvencije, ki bo ščitil tudi človekove pravice starejših in pomembno omejeval razraščanje starizma. Ker pojav ni omejen le na starejše, je širjenje ozaveščenosti o njegovi prisotnosti, pojavnih oblikah in posledicah ena najpomembnejših nalog v prihodnjih letih. Dejavnostim in kampanjam morajo države dati polno podporo in ne smemo pozabiti vloge medijev. Krepitev medgeneracijskega sodelovanja in solidarnosti je preizkušen način omejevanja in preprečevanja starizma. Nekaj avtorjev pa je menilo, da opredelitev medgeneracijsko ni najbolj primerna, ker že sam koncept generacije vključuje nekakšno segregacijo na podlagi starosti. V njihovih pogledih gre vedno za posameznike in za skupine ljudi enakih ali različnih starosti. Socialne politike in strategije morajo biti usmerjene v ustvarjanje bolj prijaznih in ugodnih oblik skupnega življenja in skupnih aktivnosti, z vsemi različicami v okviru družbeno-ekonomskih in drugih skupin. V vseh oblikah, kjer veljajo pravila soobstoja, se je treba pogajati in dogovoriti s dialogom in soodločanjem. Starejši ljudje, prav tako kot mladi,
morajo biti vključeni v procese odločanja o vprašanjih, ki jih zadevajo. Omenjenih ali predstavljenih je bilo nekaj uspešnih praks skupaj aktivnosti, kot so na primer primeri izmenjave in prenosa znanj, mentorstvo, delavnice s podporo lokalnih skupnosti, usposabljanje za digitalne veščine in tako dalje. V Sloveniji tudi druge nevladne organizacije, s katerimi smo se posvetovali, omenjajo medgeneracijsko sodelovanje kot najpomembnejše orodje omejevanja starizma, kar smo na konferenci omenili. Povezovanje ljudi različnih starosti je učinkovito ob temah, ki so v središču zanimanja za vse in ki so predmet spontanega interesa in skupnih dejavnosti starejših oseb ter drugih, posebej mladih. En tak primer so podnebne spremembe in varovanje naravnih virov. Pristop vseživljenjskega vidika kaže, da se je treba boriti proti institucionalnemu starizmu in vzpostaviti zgodnje oblikovanje odnosov do starejših in staranja, kar lahko prepreči pojav starizma. Ker se oblikovanje odnosov začne že v zgodnji dobi, v otroštvu, družini in se nadaljuje v vzgojnih in izobraževalnih ustanovah, in ker so družine danes iz različnih razlogov vse manj sposobne vzdrževati ustrezne stike, je treba odgovornost zaupati predvsem vzgojno-izobraževalnim sistemom. Odraščajoče otroke je treba seznanjati z etičnimi načeli, temeljnimi vrednotami in vrlinami naše družbe. Izobraževalne programe pa oplemenititi s tako imenovanimi mehkimi veščinami, reševanjem problemov, sodelovanjem in tako dalje, ter vrednotami, kot so strpnost, spoštovanje, razumevanje, solidarnost. To so lepila družbe in določajo njeno kakovost, pravi eden naših govorcev. Za podporo izobraževanju v zgodnjem otroštvu moramo domisliti nove vrste učenja in šolanja. Preusposabljanje ali polno izobraževanje bi moralo biti tudi del aktivnih politik trga dela, brez ozira na starost udeleženih. Večje zavedanje starejših, ki včasih niti ne prepoznajo, da so diskriminirani, moramo doseči z omogočanjem več njihovega vedenja o človekovih pravicah. Učni in izobraževalni proces pa približati psihofizičnim zmožnostim dojemanja. Aktivno staranje z vidika celotnega življenja predpostavlja tudi vzpostavljanje okolja za drugo in tretjo priložnost skozi celotno življenjsko dobo, ponovno razmišljanje o vrednosti neplačanega dela vrednot. Ena od oblik institucionalnega starizma je podprta z ustaljenimi normami, ki konstruirajo življenjski potek in razvrščanje na podlagi kronoloških meja, ko določajo starost oziroma obdobje, v katerem se ljudje šolajo oziroma izobražujejo, na to obdobje, ko delajo, in končno obdobje, ko so upokojeni. Pravijo, da bi bila potrebna razgradnja takih norm. Primer preseganja tradicionalnih pojmovanj je pristop k vseživljenjskemu izobraževanju s prehajanjem med izobraževanjem, delom, usposabljanjem, prostovoljnim delom, prostim časom oziroma upokojitvijo, s prilagajanjem znanj in veščin ter prožnostjo dela. Omogoča prehode in zagotavlja drugo, tretjo priložnost pri izobraževanju in vrnitvi k zaposlitvi. Z modelom ste se verjetno že srečali. Vsebine konference so se dotaknile tudi položaja žensk, posebej starejših, ki so bolj kot druge skupine izpostavljene diskriminaciji, tudi nasilju, in v velikem delu živijo v revščini. Opisane so bile nekatere raziskave ali posnete obstoječe prakse. Za spremljanje stanja in pojavov, oblikovanje politik, ukrepov in programov potrebujemo več podatkov, posebej bolj razdeljenih za skupino ljudi preko 65 let. Perspektiva življenjskega poteka prinaša spoznanje, da je za starejšo starostno obdobje značilna večja raznolikost
kot za katerokoli drugo fazo življenjskega toka. Potrebujemo tudi več raziskav, temeljnih in aplikativnih, na evropskem nivoju in na nacionalnih ravnih. Iz sporočil konference je očitno, da morajo države oblikovati vključujoče politike, ki bodo povezovale ljudi različnih starosti in ne bodo povzročale konfrontacije njihovih interesov in potreb. Dogovor med generacijami naj bo osnova za dograditev socialnih sistemov ter zakonodajnih in programskih aktivnosti. Strani ZDUS smo opozorili še na nekatere elemente, da potrebujemo več uporabe digitalnih orodij tudi med starejšimi. Ne sme povečati diskriminacije tistih, ki tega ne zmorejo ali zato nimajo pogojev. Da pristopi k obravnavi staranja temeljijo na ugotovitvah gerontološke znanosti, da moramo pridobiti več strokovnjakov tega področja, da je nujna tudi podpora drugih strok, ki se ukvarjajo z razvojem izobraževalnih in učnih metod ter komunikacijskimi veščinami. In da moramo spremeniti uporabo naziva za starejše osebe, saj slabšalni nazivi, kot so starostnik, ostareli in podobno, ki so v rabi predvsem v javnih nastopih in v medijih, podpirajo predsodke in stereotipe, gradnike starizma. Po konferenci smo oblikovali nekaj zaključkov, ki zavezujejo ali nagovarjajo tako same deležnike kot države, civilno družbo in Evropsko unijo, in iz katerih je razvidno, da bo pristop k staranju, ki temelji na človekovih pravicah, z upoštevanjem medgeneracijskega sodelovanja in solidarnosti, pristopom vseživljenjskega vidika in ustvarjanjem pogojev za uresničevanje, ključni izziv, s katerim bi se morala soočiti prihajajoča trojka naslednjega predsedovanja Svetu Evropske unije in Evropska komisija. Sporočila konference bo minister Janez Cigler Kralj predstavil na prvem prihodnjem srečanju ministrov v začetku decembra. Hvala za vašo pozornost. Gospa Jožica, prisrčna hvala za tale prispevek danes, tudi za vaš prispevek na sami konferenci. Mislim, da so ti dogodki, kar nekaj jih je bilo pod predsedovanjem Slovenije, silno pomembni. Postavili so nas na zemljevid kot državo, ki zastopa, ki zagovarja kompleksne, močne, usklajene, celostne rešitve in tako je tudi na tem področju. Ampak problem vsekakor ni samo evropski, je svetovni. Zato sem na konferenci večkrat slišala Združeni narodi, ta deklaracija, druga deklaracija. A menite, slišati je bilo tudi o konvenciji, posebni konvenciji Združenih narodov o pravicah starejših. A menite, da bi to bil morda prvi korak na res tej najvišji ravni in da bi to res kaj spremenilo? Vprašanje ste verjetno postavili meni, a ne? Ja, prosim. Ja, jaz sem trdno prepričana, da potrebujemo konvencijo. Zaradi tega, ker je konvencija vseobvezujoča, pokrila bo seveda cel svet, ker pojav, ki ga spremljamo pri nas in v Evropi, ima svetovne dimenzije, kot ste omenili, in edino konvencija, ki zavezuje vse od mednarodne skupnosti preko držav do inštitucij, do skupin posameznikov, lahko na nek način to doseže. Vse ostale rešitve so bolj ali manj parcialne. Res je pa, da je to cilj bolj dolgoročne narave, in druga stvar, ki je tudi resnična, da so evropske države do tega bolj skeptične kot države, recimo Latinske Amerike in nekaterih drugih svetovnih predelov. Verjetno zaradi tega, ker dojemajo svojo zakonodajo že kot zelo dobro, ker so določene rešitve tudi na drugih področjih že urejene, in to seveda na nek način vzbuja skepso. Mi pa želimo, da Evropska unija in evropske države, ki so sicer vodilne v mnogih rešitvah na področju človekovih pravic in tudi zaščite teh pravic, prevzamejo malo več iniciative, zato jih temu stalno nagovarjamo. Hvala lepa. Še eno vprašanje se je pojavilo v klepetalnici, ali bo ZDUS zdaj na osnovi
teh zaključkov konference, poleg ene splošne kampanje, ki ste jo tudi omenili, ozaveščanje je silno pomembno, ali boste oblikovali kakšen akcijski načrt za naslovitev starizma vsaj v Sloveniji. Mi smo, naj opozorim, v tem trenutku tudi pomembne dokumente, ki so že sprejeti, predvsem na svetovni in evropski ravni, objavili tudi na spletni strani. Poglejte si pod programom, ampak a bo Slovenija dobila kaj takega? Ker zadeva program Zveze društev upokojencev v Sloveniji, moram reči, da se mnogo elementov v našem programu pravzaprav dotika problemov oziroma sestavnih delov ali komponent starizma. Tako da zaenkrat nimamo v načrtu neke kompleksne akcije, ampak po posameznih področjih bomo delovali v smeri preprečevanja in tudi zmanjševanja, kjer se to da. Ja, in gotovo bo to, če bi kdaj prišlo do tega, recimo na ravni Slovenije, zakaj pa ne, gotovo bo to partnersko prizadevanje, kajti tudi nekatere druge ustanove se že ukvarjajo do neke mere s to problematiko. Starizem ste prej na začetku omenili, je pojem, termin, pravzaprav, ki je mogoče malo delikaten. Tudi o prijavi smo dobili od gospe Katje Dovžak opozorilo, da bi se bilo treba pogovoriti, skratka, terminološke zadeve, vsekakor pa vsebinske, tudi problematika potem ozaveščanja nekih kampanj, ki opozarjajo, ki pravzaprav postavljajo pod luč oblike starizma, ki se jih morda niti ne zavedamo. Silno všeč pa mi je to neločevanje na generacije, kar ste tudi že opozarjali na dnevih medgeneracijskega sožitja. Naj spomnim na ta lepi dogodek v letu 2019. V tem trenutku lahko samo zaželim, da ga boste naslednje leto lahko spet izpeljali, upajmo, in morda bo to priložnost za naslavljanje te problematike. Jaz bi še en stavek, če mi dovolite, ki se mi pa izjemno pomemben. Namreč fenomen starizma se pojavlja tako široko, da bi v vse aktivnosti, kakršnekoli že planiramo ali jih uresničujemo, morali biti vključeni vsi vladni sektorji. Ne samo tisti, ki je resorsko pristojen, za nas je to Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve in enake možnosti, ampak v življenju je polno situacij in tudi primerov, ki se rešujejo ali urejajo na popolnoma drugih področjih, prostor, zdravstvo, da ne grem, javna uprava in tako dalje. Skratka, mislim, da bi bilo to, kadarkoli se bomo kompleksneje lotevali, izrazita medresorska aktivnost. Vsekakor. In enako mi, ki delamo na področju izobraževanja odraslih oziroma vseživljenjskega učenja, menimo, da je to večsektorska oziroma vsesektorska problematika, tako da bomo šli z roko v roki tudi na tem polju dejavnosti. Danes opozorim še enkrat, da vas ne bo čudila problematika, ki jo bomo razgrnili tekom dogajanja. Danes se ukvarjamo tako s politiko, kot stroko, kot tudi prakso naslavljanja starajoče se dolgožive družbe, in to je bil zdaj en prispevek, ki je morda malo bolj gravitiral k politiki, ampak ta vsekakor potem vpliva tudi na tisto drugo prej omenjeno.